Dobrodošli v novem video posnetku strani gaming.si. Ste na trgu za grafično kartico, pa ne veste kaj kupiti? Potem ste na pravem mestu. Danes si bomo za vas pogledali trg grafičnih kartic, ki ponuja največ za dano ceno. Kaj lahko rečemo o preteklih mesecih? Bili so tipično zimsko hladni, kar je vplivalo tudi na Nvidia in AMD, ki nista pripravili ničesar spektakularnega. Izid težko pričakovane Vega in Zena se je odmaknil v pozno pomlad, cene pa so do takrat stagnirale in se celo dvignile, ker je evro izgubljal nekaj malega na vrednosti proti dolarju. Sicer bi preteklo leto opisal kot izjemno dobro za navdušence nad strojno opremo, saj še nikoli ni bilo mogoče kupiti toliko grafične moči za to ceno. Kartic nižjega cenovnega razreda v ocenjevanje nisem vključil, saj preprosto ponuja preslabo igračarsko izkušnjo za ta denar oziroma za denar, ki ga za te kartice zahtevajo, in v tej kategoriji priporočam raje nakup rabljene kartice. Od mojega zadnjega prispevka so minili že 3 meseci, izdal sem ga novembra. Od takrat se je zgodilo kar nekaj novih stvari. Torej, AMD je znižal ceno RX 470 grafičnim karticam za dobrih 20 evrov. Prav tako so entuzijasti odkrili, da se da RX 460 odkleniti z namestitvijo prirejenega BIOSa in s tem se število grafičnih jeder odklene iz 896 na 1024. S tem pridobite dobrih 10% dodatne zmogljivosti, ampak v zameno pač daste garancijo. Če se splača, presodite sami. Pocenili so jo tudi za 10 evrov in tako postane še bolj mamljiva. Tudi Nvidia je bila precej aktivna v tem času. Novembra so izdali 2 povsem novi grafični kartici vstopnega razreda, to sta 1050 in 1050 Ti. Razlika med njima je ta, da 1050 ima 2 GB spomina, 1050 Ti pa 4 GB. Pa si jima je uspelo uvrstiti na lestvico? Preverimo. Ker za 100 ali manj evrov ne morem priporočiti nobene nove grafične kartice, si bomo v prvi kategoriji pogledali rabljene grafične kartice. Odločal se bom med RDV 270, 7250 in GTX 760. Zmagovalka je GTX 760. Zakaj? Ker sem v obzir vzel tudi varnost. AMD-ve starejše grafične kartice so bile namreč podvržene mrzlici kopanja kovanca. Zaradi tega obstaja dost večja verjetnost težav po nakupu, torej vse od uničenih ventilatorjev, BIOS modov, poškodb in podobno. V kratkem bomo na gaming.si objavili tudi ponoven test GTX 760, tako da jo bomo preizkusili v novejših naslovih. V naslednji kategoriji smo izbirali grafično kartico med 100 in 150 evri. Najboljša grafična zaplitka je žepe še vedno staja RX 460. Po zmogljivosti se kosa z GTX 1050, ki je novo izšla kartica, ki je sicer nekoliko hitrejša in porabi manj energije, je pa tudi okoli 25 evrov dražja. RX 460 priporočam v 2 GB izvedbi, saj 4 GB različica ne upraviči svoje cene. Zanimiv boj se je odvijal v razredu med 150 in 250 evri, kjer sta med seboj tekmovali GTX 1050 Ti 4 GB in RX 470 4 GB. Vendar izbira jasna. RX 470 je občutno zmogljivejša, vendar tudi dražja 40 evrov. Če si lahko privoščite, definitivno vzemite RX 470, ki je neposredna tekmica RDV 290, ki je bila nekdaj AMD-eva to ponudba. Medtem ko GTX 1050 Ti caplja okrog GTX 960. Razlika je tudi v porabi. Predstavnica rdečega tabora potrebuje 6-pinski priklop za napajanje, nekateri modeli zelene tekmice pa ne. Če imate v lasti slabši napajalnik brez 6-pinskega priključka, vam kaj druga kot GTX 1050 Ti v tej kategoriji ne preostane, čeprav nakup kvalitetnega napajalnika vsekakor ni odpisana možnost. Ne glede na vse naše priporočilo prejme 4 GB verzija RX 470. Ne boj, mesarsko klanje je potekalo v kartici za množice, cenovni razred med 250 in 350 evri. Izbira je bila v tej kategoriji najtežja, saj so si bile kartice zelo blizu tako po zmogljivosti kot tudi po ceni. Odločal sem se med GTX 1060 63 GB modela in RX 480 48 GB modela. Odločitev ni bila lahka, kot zmagovalec pa je šla RX 480 4 GB. Izbral sem jo predvsem zaradi lepih obetov in odličnih rezultatov v DirectX 12 naslovih ter cene, ki je postavljena nekoliko niže. RX 470 z 8 GB grafičnega pomnilnika
Je še vedno nekoliko predraga in je ne morem priporočiti v tem cenovnem razredu. Pri GTX 1060 3 GB pa se zna poznati pomankanje grafičnega pomnilnika prehitro. Če je v naslednji kategoriji v sladokusti pozor, še novembra veljalo, da je bila izbira zelo težka, so se stvari nekoliko spremenile. 980 Ti se je namreč umaknila s trga, AMD Fury in Fury X pa se tudi počasi umikate s prodaje. Edina prava možnost v tem razredu je tako GTX 1070, vendar tudi Fury ni za odpis, če ga dobite za pametno ceno, to je okrog 300 evrov. Obe kartice bosta več kot zadovoljivo poganjale najnovejše naslove, GTX 1070 pa bo ob tem ostala tudi tiha in porabila zelo malo električne energije ter omogočila odlično igralno izkušnjo. Z nobeno izmenjivo ne morete zgrešiti. Kralj zmogljivosti zaenkrat ostaja GTX 1080, ki je brez prave konkurence. Zmogljivejša od nje je le Nvidia Pascal, torej Titan Pascal, ki pa je skoraj nedobavljiv in ga je mogoče kupiti le na uradni strani Nvidia. Sicer za 1080 GTX plačate visoko ceno, v zameno pa tudi veliko dobite. Gre za najzmogljivejšo grafično kartico za vse igračare širom sveta. Impresivni je njen napredek glede na predhodnico GTX 980, saj zmogljive še kar za 60%, od Titana X pa 22%. Nekoliko morda razočara le dejstvo, da še vedno nismo dočakali prave 4K kartice. Bo pa se to v bližnji prihodnosti zagotovo zgodilo. V komentarjih z nami delite, katero grafično kartico si mestite sami ali se z našim izborom strinjate, kaj pričakujete od težko pričakovanega Zena in Vege in ali bo AMD končno uspelo dostaviti to, kar obljublja. Naročite se na naš kanal, če vam je bil video všeč, ga všečkajte, če vam ni bil všeč, ga ne všečkajte, mu stisnite poželjivca in spremljajte naš kanal še naprej.